Enkrat se je celo zalotil, da bi jo rad pobožal. V sobi zgoraj je zlagala njegove nogavice, ko je vstopil. Sedela je ob oknu, kup njegovih opranih nogavic pa je imela pred seboj na mizi. Z drobno roko je jemala par za parom s tistega kupa, jih potem polagala na kolena, narahlo pogladila in nazadnje z dlanjo počasi poravnala. Mirno in zbrano je tisto delala, z nekim posebnim užitkom. Od strani ji je bil obraz ožarjen od zahajajočega sonca, v njenih rdečih laseh je poplesaval še zadnji žarek in jih obarval bakreno rdeče. Ilza, je začel tistikrat in stopil bliže k njej. Stegnil je roko malo, da se je ni dotaknil. Ilza pa je dvignila oči in ga pogledala. Nasmehnila se je, kakor da ji je lepo, kakor da je srečna, ker jo je ogovoril. Ko pa je videla, da je tisto tudi vse, je spet povesila pogled in se spet zagledala v nogavice. On pa je skrčil stegnjeno roko in se umaknil. Zmedlo ga je. Tisto, kar je malo prej začutil do njega, je zmedlo. Ilza ni bila več tista ženska iz Martikine frčale, ki ga je vedno znala potešiti. Znala je narediti tako, da ni mislil na nič. Takrat je bilo lahko z njo, ja, še užival je včasih, ker ni nič zahtevala v zameno. Zdaj pa pričakuje hvaležnost in ljubezen. Ljubezen? Blaž je ob tej misli čudno utrpnil, zbal se je. Kadar je bil sredi dela, je obstal in ves nesrečen spoznal, da ne ve, kaj naj s to rečjo med njima. Ilzo bi moral imeti rad. Vse, kar je delala in prenašala pri njih, je zaradi njega. Nobena druga ne bi. Pa je to dovolj? Blaž je še naprej ostal tak z njo, kot je bil. Neroden, hladen in nedostopen. In edina misel, ki je malo ogrela njegovo srce, je bila misel na otroka. Čas, ko bo prišel na svet, pa se je nezadržno bližal. Blaža se je ob misli nanj takoj lotil še strah in kup vprašanj se mu je motalo po glavi. Spraševal se je, kakšen bo. Ali bo naglušen kot ona? Ne, to ne more biti. Bo zdrav, bo rdeč in lisast, grd, bo sploh fant. In kaj bo potem, če ne bo? Blaž, pridi, jest gremo, je zavpila Ilca s praga in ga rešila močnih misli. Borilo mu jih je tudi vino, vročina in vino. Blaž, pusti dvorišče, je zavpila mama. Zmatran moraš biti. Na Ilzo še pogledala ni.